Sanja Lončar nam bo danes pripravila odlično jurčkovo pašteto na bazi sončničnih semen in kokosove maščobe, brez nasičenih maščob in holesterola. Zdrav namaz za prste v bliznic. Imate radi paštete, pa bi se radi izognili nasičenim maščobam, pa holesterolu, pa še kaj malo shujšali? Ni problem, obstajajo zares zdravi in gurmanski recepti. En izmed takšnih, za katere še nihče v naši hiši ni pogruntal, da tle notar res ni holesterola, je jurčkova pašteta na bazi sončnic in kokosove maščobe. Pripravimo jo na ta način, da raztopimo malo večjo količino kokosove maščobe, torej malo mora por pa gobica plavati v maščobi. Čez noč namočimo suhe jurčke ali uporabimo sveže jurčke, lisičke, lahko tudi šitake gobice, take gobice, ki imajo nekaj arome. Za takšno količino bi potrebovali dva manjša pora. Če pa ste ga že imeli enkrat veliko, lahko por pripravljamo tudi na zalogo. In sicer tako, da smo ga prepražili, dodali že kurkumo, začimbe, sol in potem ga v taki muffin modelih zamrznili. In ko jih potrebujemo en, dva, tri, res za fast food, imamo začinjen por, kot eno domačo vegeto, vedno pri roki. Gobice dobro odcedimo, zato da jih bolj hrustljavo lahko zapečemo. V osnovi je sila preprosto, rabimo maščobo, por, gobice in začimbe. No, pri začimbah se začne prava čarovnija. Če niste vešči kombiniranja vsega, kar je potrebno za lahko prebavo maščob in gobic, priporočam, da preprosto vzamete že narejeno mešanico za namaze. Tle notar je že kumina, luštrek, peteršilj, galgant, ki zelo olajša delo vašem žolčniku, pa seveda še timijan, česen, bazilika, vse, kar potrebujemo, da maščoba ne naredi težave. Pa še to je treba vedeti, kokosova maščoba, če je res ekološka, če je naravno pripravljena, ne ustvarja holesterola, ne maši našega ožilja in pospešuje naš metabolizem. Torej z njo dejansko hujšamo, ker porabimo več kalorij, kot jo je ona prinesla. Če pa nimamo začimbne mešanice, pa bomo sami začinjali, potem vedeti moramo, da v take paštete je dobro dati nekaj, kar je malo bolj pikantnega, torej dost popra, nekaj čilija, ker to zelo olajša presnovo beljakovin. Garam masala je denimo tako zastavljena, da odlično paše ob gobicah. Zagotovo pa tudi vse začimbnice, kot so šetraj, bazilika, peteršilj, malo žajblja, bodo naredili našo pašteto odlično. Torej, tle že imamo vse notri. Začinjamo vedno z zadnjih nekaj minut, ker eterična olja hitro shlapijo in ne želimo, da nam te čudovite arome uidejo. Torej, to smo pripravili. Zdaj pa rabimo zmes, ki bo dala mazavost naši pašteti. In to bo čarovnija, tega nobeno ne rabite povedati. Sončnice namočene čez noč. Tudi, če nimamo kakšnega hudega mlinčka, odlično in v hipu postanejo pašteta. Lahko dodamo tudi nekaj namočenih kvinojnih semen, ni obvezno. Mazavost predvsem dajo sončnice, ker vsebujejo veliko maščobe. Sončnice, ki smo jih namočili čez noč, preprosto zmiksamo s paličnikom, lahko tako v tej bunkici, lahko tudi direktno z rezilom, torej ne rabimo imeti neke posebne tehnike. Če pa imate malo boljši blender, potem je pa res tako kremast, da nihče več ne ugotovi, kaj je to bilo prej. Da bo na koncu bolj kremasto, ker trda maščoba se bo strdila, dodamo še nekaj olivnega ali sončničnega olja ali hladno stisnjeno sončnično.
Potem tudi, ko ga bomo dali v hladilnik, bo pašteta ostala zelo lepo mazava. Zdaj, ko je osnova mazava tok, kako si želimo, je naša izbira, ali želimo, da se gobice noter vidijo, ali želimo, da je vse skupaj tako prav gladka pašteta. Odvisno od tega bomo noter dodali še gobice in bomo jih zmiksali toliko, koliko želimo. Ja najraje naredim tako pol-pol, polovičko gobic zmiksam, polovičko pa potem umešam pa zelo tako samo na hitro. Ne, vas ne preseneti, da so začimbe nekje zginile. Vse te take kremaste strukture dobesedno požrejo ogromno začimb in nič se več ne čuti. Torej, začinimo bistveno več, kot bi začinili eno juho. Torej, preden zaključimo zgodbo, bomo zdaj temu obvezno dodali še nekaj peteršilja. Če boste začinjali s svojimi pesti, potem pa seveda naredite osnovo malo manj slano. Če pa boste dodajali sveži peteršilj, bo verjetno na koncu potrebno dodati še nekaj soli. Kaj pa, če nam barva ni všeč? Odkrijem vam še en trik in sicer aronija je čarovnija, ki tudi iz take zelenkaste snovi zna narediti jetrno pašteto. Za konec še napotki. Nikakor ne postrežite te paštete z razlago, kaj vse ni v njej. Prvo naj probajo, potem pa, ko bojo rekli njami, mogoče razložite, da je to sončnična pašteta.